Slovenska moderna je poimenovanje za literarno obdobje ob koncu 19. in začetku 20. stoletja. Jedro tega obdobja so bili štirje literarni ustvarjalci, ki sem jih omenil. Dragotin Kete, Josip Murn Aleksandrov, Ivan Cankar in Oton Župančič. Trije izmed njih so umrli precej mladi, eden pa je živel še nekaj let po drugi svetovni vojni. Prihod radija na slovensko ozemlje je tako doživel le tisti od naštetih, ki je živel najdlje. To je bil, kot ste ugotovili, Oton Župančič in tule na kratko prisluhnimo njegovemu kratkemu komentarju o Prešernovi Zdravljici. Tudi to je eno znamenje Prešernovega genija, da nikoli ne otrpne v togo nepremičnost, da se nikoli ne konservira za muzejsko nesmrtnost. Ste si predstavljali takole Otona Župančiča? Ima precej tak globok književniški glas, no zagotovo pa ste ugotovili, kaj je pravilni odgovor in to je odgovor B, 5 točk za obe ekipi, bravo!